Lep dober večer, spoštovane in spoštovani v Lavričevi knjižnici v imenu seveda knjižnice, njenih zaposlenih in mene tudi osebno. Danes začenjamo niz dogodkov, katerih namen je spostaviti opus in lik doktorja Danila Lokarja, pisatelja in Prešernovca ter ajdovskega zdravnika ob 130-letnici njegovega rojstva. Prvotna zamisel je bila, da obletnico zastavimo tako kot pred 10 leti, torej v obliki enodnevnega simpozija, vendar smo po razmisleku ugotovili, da takšna oblika utesnjuje različne vidike in razsežnosti Lokarjevega ustvarjanja in življenja. Vnaprej določena vsebina namreč ni vedno naklonjena razpiranju tematike. Zapisi so zgoščeni, izčiščeni, da bi ustrezali naslovni temi. Zato imajo udeleženci manj časa, da ubesedijo vse, kar so želeli povedati. Veliko manj časa je tudi za izmenjavo misli, dopolnitve, razmisleke, vprašanja. Pristop smo zato preoblikovali v niz dogodkov, ki izpostavljajo vsakokrat druge vsebine, čeprav so seveda vse povezane. Takšen pristop nam dopušča oziroma dopušča, da udeleženci polno razvijajo teze in misli, da se prispevek dotika tudi drugih vsebin, ki so pomembne za razumevanje celovitega Lokarjevega lika, da spodbudijo vprašanja med publiko, predvsem pa, da dogodki in sporočila dogodkov ne izvenijo v enem dnevu, pač pa se o Lokarju govori kontinuirano več časa, s tem se poglablja prisotnost njegovega imena in dela v javnosti, tudi strokovni, kar je posebej pomembno. Dogodke med januarjem in majem 2023, natančnje do 9. maja, ko je Lokarjev rojstni dan in se konča Lokarjevo leto, smo poimenovali srečanja z Danilom Lokarjem. Naslov je zgovoren, saj ravno za srečanje gre. Srečanje udeležencev med sabo, udeležencev teh srečanj z javnostjo in seveda tistih, ki nas tematika zanima in zato obiskujemo te dogodke. Da spregovorijo o Danilu Lokarju, smo zato povabili ljudi, ki so pisatelja in zdravnika osebno poznali in se z njim srečevali v različnih vlogah, ki so bili njegovi pisateljski kolegi ali so kolegi v zdravniškem poklicu, ki se ukvarjajo s tematiko, kateri je pisal pisatelj Danilo Lokar in je premišljeval zdravnik dr. Danilo Lokar, ki je bil mimogrede tudi študent Sigmunda Freuda. In takšni, ki so se srečali z delom Danila Lokarja kot raziskovalci in interpreti ter poznavalci književnosti in književnih smeri ter avtorjev, ki so mlajša generacija z drugačnimi očali, kot so naočniki Danila Lokarja in najbrž tudi nas, ki so učitelji in profesori mladim ajdovcem in vipavcem v šolah in povabili smo seveda vas, ki vas zanima Danilo Lokar v vseh mogočih vlogah, pa tudi kot sokrajan. Morda ste se z njim srečali na cesti, imate nanj kak spomin, ga prepoznate na vaših fotografijah. Računam, da boste o njem spregovorili tudi sami, tudi vi, danes ali pač morda ob kateri drugi priložnosti oziroma srečanju. V naslednjih tednih bodo srečanja, naša srečanja oblikovali magistra Marija Mercina, profesorica slovenščine, literarna zgodovinarka in pisateljica o ajdovščini in Danilu Lokarju o gledalu njegovih del. Peter Avbar, profesor slovenščine, scenarist in režiser za analizo romana Zehajoči angel. Dobrovečer, Peter. Zdravnik Franc Koren, specialist interne medicine, ki bo govoril o Lokarjevem zdravniškem delu in več kot 40 let dolgi trajajoči skrbi za zdravje ajdovcev in prebivalcev Vipavske doline, pa tudi Krasa. Lokar v šoli smo poimenovali srečanje, ki ga pripravljajo učitelji osnovne šole Danila Lokarja in srednje šole Vena Pilona iz Ajdovščine z učenci in dijaki. Šlo bo za predstavitev dela z mladimi in njihovo sprejemanje Lokarjevih del. Tematika oziroma dogodek bo nedvomno zanimiv tudi za to, kako pristopiti k promociji Lokarjevega imena in dela. Magistra Laura Brataševec bo govorila o Lokarju in njegovem dramskem ustvarjanju,
Beti Bučinel pa o temi umetnika v pisateljevem delu. Profesorica Ivana Slamič bo govorila o partizanskem dnevniku, ki ga je prepisala in ga bo izdala Lavričeva knjižnica, kot že tudi nekaj drugih knjig. O temi fašizma v pisateljevem delu bo govoril zgodovinar dr. Matic Batič. V maju bo Lavričeva knjižnica v sodelovanju s Slovenskim pisateljskim društvom odprla označeno krožno Lokarjevo pot. Skozi gase ob Lokavščku v smeri Lokavca in Goren, izviru Hublja in nazaj, in po njej popeljala ljubitelje pisateljevega dela, hoje in občudovalce narave. To bo, tako računamo, prva od dveh pentel bodoče celovite Lokarjeve poti in bo seveda se navezovala na slovensko pisateljsko pot. Rad bi še poudaril, da se bodo ob Lavričeve knjižnici, ki hrani del pisateljeve literarne dediščine, del je v Nuku, seznamovanje obletnice pridružili učitelji in učenci osnovne šole Danila Lokarja, poimenovane tudi po pisatelju, ter učitelji in dijaki srednje šole Veno Pilon. Vabim vas, da se udeležite tudi njihovih dogodkov. Srečanja z Danilo Lokarjem v knjižnici začenjamo danes. Prvo med njimi smo naslovili Spominjam se. Na povabilo sta se odzvala dva ugledna udeleženca. Zradi obveznosti v Parizu žal tu ni doktorja Eugena Bavčarja, ki pa je za današnje srečanje napisal in poslal prispevek in seveda tudi lepo pozdravlja vse prisotne. Je pa tu Marko Kravos, pesnik, pisatelj, esejist, urednik iz Trsta. Pozdravimo Marka Kravosa, dobrodošel v Ajdovščini. Pozdrav in dobrodošlica Ivani Slamič, odlični sodelavki Lavričeve knjižnice. Dobro večer, Ivana. In še dodaten pozdrav pozdravljam gospoda Miho Lokarja, sorodnika Danila Lokarja, ki nam je dal soglasja tudi v imenu širše družine za objavo že omenjenih literarnih del in pa tudi za dodatno ureditev Lokarjevega vrta, kjer bo izhodišče Lokarjeve pohodne poti. Dobro večer, hvala. Želim vam prijeten večer, veliko radovednosti in po potrebi tudi razvezan jezik. Lepo se imejte, hvala. Po tem zelo natančnem in obsežnem uvodu, ki ga je imel direktor knjižnice Artur Lipovš, kar je popolnoma razumljivo, se je knjižnica, vendarle organizatorica teh Lokarjevih večerov, je Marko Kravos prav, da mi dva kar začneva. Da začneš ti pripovedovati o svojih spominih na Lokarja. Oba sta bila... ti si še vedno člana pisateljskega društva, poznal si ga skozi PEN klub in najbrž Lokar nima, Lokar ima v tebi odličnega promotorja tudi, zato ker tako kot si Marko Kravos prizadeva, da bi čim več ljudi izvedelo za Lokarja in njegovo ustvarjanje, ob tem, da si seveda tudi predsednik bralne značke Slovenije, ne? Najbrž je samo Eugen Bavčar bil tak promotor, recimo Borisa Pahorja, ne? Tako da tu ima Marko že sedaj izjemne zasluge in pričakujem, da si jih bo še nabiral. Ja. Zapeljivka. Bom kar začel s tem, ker je res ena taka tema, ki me prizadeva in sem seveda skoraj celo svoje delovno življenjsko obdobje pravzaprav občutljiv na temo uveljavitve primorskih književnikov
primorskega, kako bi rekel, habitusa v leposlovju v osrednjem slovenskem prostoru, se pravi v kanonu slovenske literature. Pravzaprav je še vedno neka cezura med tem mediteranskim načinom življenja in seveda besedovanja in seveda osrednje slovenskim. Tu se skoraj se stvari ne premikajo dosti in hvala lepa Lavričevi knjižnici, Ivani Slamič, ki si prizadevajo po svoje s svojimi avtori, da popravljamo to pravzaprav ne obzir do specifike naših ustvarjalcev. Dogaja se seveda z tudi ostalimi primorskimi avtori, kot so nenazadnje Gradnik, Igo Gruden, Ciril Kosmač, Bartol, kaj taga, veste, v 70-ih, 80-ih letih, ko je pravzaprav to se spet sestavljalo, normaliziralo, ampak to ni bilo tako sprejeto, kot bi moralo biti. S tem, da obravnavajo in pristopajo k tem ustvarjalcem literarni vedeži in zgodovinarji ali karkoli, na primeren način in jemljajo to kot posebno izkušnjo, kot poseben ambient in tudi seveda neko zgodovinsko zaznamovanost našega prostora, ki ima tudi neke odlike. In tukaj bi rekel, da recimo, da erotizem, kako ga je v Lokarju in Gradniku, ali pa humornost, kako ga je tudi v Kosmaču, ali pa v Lokarju, ali pa neke druge avangardistične, take, ali pa modernistične pisave, recimo, kot je bil tudi Kosovel ne? In še kakšen drugi, so bile sprejete ali pa so bile objavljene njihova dela sprejeta šele 30-40 let, v zamikom 30-40 let. Zdaj si predstavljate, če bi v današnji tempu te tehnologije bili taki zastoji. Jaz imam tak star računalnik, pa že po 7-8 letih hiha kašla in me pušča na cedilu. No, na vsak način, da se vrnem k temu, prav je, da se na vseh koncih in krajih, zdaj imamo kakšno univerzo, ki je tudi na Primorskem, da se tega cela lotevamo. Jaz sem se kot založnik v Trstu seveda na ta način s tem ukvarjal in smo izdajali tudi neobjavljene rokopise primorskih avtorjev, ki med obema vojnama niso imeli te možnosti in potem naleteli na neka glušnost in naglušnost v osrednjem slovenskem prostoru. Ne omenim samo Bartola, ki ga nihče niti na univerzi v Ljubljani do 70-ih let, kasnih 70-ih let, ni poznal, enostavno so ga spregledovali. In tudi potem seveda smo nekaj njegovih 3-4 tekste potem v Trstu izdali. Ampak podobno je, zdaj, da se vrnem, da ne bom preveč na široko od Adama naprej, grem nazaj k Lokarju. Lokar je bil pa tak in tak nek posebnež. Vase zagledam, ne bom rekel zaprt, ampak zagledam vase in v svojo, bi rekel, poslanstvo besede. Ker on se je recimo oklenil zdravniškega poklica pravzaprav zaradi neke preskrbljenosti, varnosti. Nikakor ni bilo to njegovo poslanstvo, ampak on sam je čutil in vedel v sebi, da je ustvarjalec na področju besede in da bi želel in hoče življenje, humanost pretopiti v neko trajnejšo besedno, jezikovno obliko. In zaradi tega se je, tako bi rekel, izobraževal in hodil v stik z temi literaturami v več jezikih, v tem in se seveda razvijal v pisca,
ne da bi od sebe dal, da bi rekel, da vedeti, da je tako močen ustvarjalec. Med obema vojnama je izdal morda 3-4 novele in to potem se je takoj umaknil v svojo polžjo hišico, ampak potem seveda šele v 50-ih letih nastopa. Kakšni, če, ja, seveda, to je spet en tak zamik, ne, kako bi rekel, ustvarja nekaj, se formira človek in on potem nastopi 64-letnik, takrat, ko je od njega, ne vem, skoraj 20 let mlajši Ciril Kosmač pa je izpregal, ker je v 50-ih letih Ciril Kosmač izdal zadnje svoje stvari, se pravi Balado o Trobenti in oblaku in Tanta druja. Tako da v bistvu se si potem predala štafetno palico in gleg slučaj, prva knjiga, tisti podoba dečka od Danila Lokarja, ima ime Ciril. je gotovo, je na ključe in tako. Drugače pa, kako bi rekel, ja, Lokar je vedno, ker ga vzamem v roke, se mi zdi ena izredna samosvoja literarna figura in jaz sem opojen od njegove, kako bi rekel, polifonične nastave, tudi vsebinske, s to psihološko poglobitvijo, ampak predvsem zdaj, ker sem po teh nalogi, ki so mi jo tukaj naročili od Ivana in vaša knjižnica, jaz sem se šel spet prebirati tisto, jaz sem očaran od njegovega jezika, od njegove živosti jezika. To se vidi, da je sestavljal, dajal na papir tisto, kar je on slišal in čutil prej in naumil prej. Ni iz papirja ven potem nekaj skušal človek uglasiti. In tako, da je ta dimenzija jezika je izredna, je tudi last in specifika primorskih literatov, ki so seveda do jezika imajo ne samo rešpekt, ampak skoraj sakralen odnos. Seveda tudi v Lokarju je ta beseda, njena zadnja je tudi ena od njegovih knjig poimenovana Dom je jezik. No, ampak ta, bi rekel, fascinacija izhaja tudi iz drugega, ker sem odkrival, kako zna spojiti neko velemestno življenje v Trstu in kraško pokrajino, kraške opravke ali pa obiranje breskov v Vipavski dolini. To veš, kaj je, to je ta tekst pogozdovanje krasa, s katerim se tudi zdaj dan danes ukvarjamo in bi bilo dobro že zaradi tega in brati to novelo, ki je fantastična, ker jaz sem tudi tako užival, ne glede na to tiste hiše z groznim socialnimi problemi v sredi mesta, ki sem jih tudi še sam videval in čutil prvem povojnem oziroma v tem povojnem obdobju, tistem po 45. No. Ampak tudi drugače potem, kako on to dimenzijo krasa, čisto drugače kot Kosovo, čisto drugače kot Zlata per v italijanski literaturi tržaški, ustavi na en modern način v človeško jedro, kot spoznanje, da je ni človek, ki se gre zdraviti, ki izkorišča ali pa obožuje ali pa se pase v zelenilu narave, ampak je v sebi odkriva to naravo in sozvočja in mora v to uskladiti in to se harmonizirati, če hoče dobro živeti, če hoče imeti smisel v nekem kozmosu. On ni bil, vsekakor ne, nobenem ni imel, se mi zdi, posluha za religioznost, ampak
v tem odnosu do jezika in narave se vidi neko panteistično, kako bi rekel, prav očaranost ali pa začaranost. Ne? Seveda, drugače, seveda njegovi sodobniki, zdaj morda grem k tistemu, kar sem jaz doživljal, ko sem ga srečeval večino na v ljubljanskih teh literarnih krogih ali pa drugje, kjer smo imeli kot penovci kakšno prireditev ali kakšno priložnost na teh ekskurzijah naših videvati ga in tako da sem ga videl tudi, kako so ga sprejemali njegovi kolegi. Moram reči, da starejše generacije so bile že vsaka zase od tisti ustvarjavci razni. Bevk ali kaj taga, kaj je bil še tam, tiste, ne vem, se sem si že pogledal. Ja, Bevk, ja, Gradnik je tudi, ne, so bili v stikih, ampak vsak je imel že svoj oblikovan svet in tako da Lokar z njimi ni želel niti priti, ni se ni hotel soočati z njihovi izkušnjo literarno, ne. Drugače pa je pa rad pripovedoval o sebi in o svojem ustvarjanju, predvsem tudi o njegovih potovanjih, rad je potoval in meni je recimo tudi dostikrat pripovedoval, da se je okopal v Lokavšku, pa je bilo december ali januar in je šel, je rekel ne, v Hublu ne, in so ga vprašal, če ima kaj ima Hubel zraven, ne, ne, je rekel, tisto je mrzla voda že od rimskih časov. In je o tem pripovedoval, no tako, ampak vse je, kako bi rekel, izražal se je v takih stavkih, ne samo lapidarnih, ampak dolgih. In ni zgubil niti, ampak tudi vejce, vse je postavljeno bilo, ampak tako je izgovarjal stvari, kakor da se mu gre, morda tudi zaradi tega, ker je imel do teh kolegov pisateljskih svojih in posebno razmerja, ampak je delal res tak vtis, kakor tiste, da mu zvenijo besede, ampak tudi se urejajo v take zelo strnjene in občarljive organizme, ne? Torej, tako da bi prav Tone Pavček je večkrat pravo, jer koma to je že literatura, to bi bilo treba samo presneti in dati notar. Ja, je rekel, vse piše, je potem razlagal naš Danilo Lokar, da je rekel, vse delamo, vse tako mora biti. In to, ampak seveda je res, ko se je predal tej polno v temu ustvarjalni ihti, in strasti je pisal tudi, kot bi rekel, kot profesionalc. Ne? Istočasno je seveda drugi bil, ki ga je preganjala pa neka seveda tudi kruhoborstvo in honorarji, je bil Pavle Zidar, ki je tudi bil zelo očaran od Lokarja in njegovega dečka, pa tudi ostalih, ne, zbirk novelističnih del. Tako da, seveda, isto je ta mlajša generacija, torej tista, ki je bila malo pred mano, tudi Ciril Zlobec, recimo, to so imeli do Danila Lokarja en tak zelo spoštljiv in tak odnos, da je res ena taka figura, ki se je pojavila od nekod se je vzniknila in jih res bila prvovrsten zastopnik recimo tega primorskega, mediteranskega načina pisanja, pa tudi doživljanja sveta in to, kot rečem, je bil polnokrven človek, čeprav, kako bi rekel, drugače pa kot figura je bil tak prisrčno čokat možiček in ni, da bi bil tak impozanten kot Ciril Kosmač in s tek gestikularcija in tak in taga. Ne, on je drobencljav, ne. Ne glede na to, da se je tudi potem, daj, tako kot osebnost, včasih, ne vem, se je izkazal kot
drobnjakarskega, ne, kakor tisto, kar pripovedujejo, kako je kot, kot zdravnik, ne, da je vedno izstavil račun ali zahteval kakšno tako stvar, ne, meni so pripovedovali, meni so zdi, ali je bil to, ali je bil Kosmač, že v Parizu, ki so bili, so se nekaj enkrat srečali in družili in potem je oni nekaj vprašal, da ima doma en problem z otrokom in ono tretje in potem je Danilo Lokar je rekel, ba, ker so se poslavljali, ja, ma tisto za konzulenco zdravniško mnenje, ne boš nič honorarja dal, ne, ker šle take stvari. Tudi tudi v Partizanih je imel probleme. Ja. Ker je izstavljal račune s srednjim... Enkrat, samo enkrat. Ja, se bav so ga krcem, ni po roke. Ja. No, torej, te stvari so, ali pa recimo, ko vem, recimo še, ko je bil že v teh domu upokojencev na taboru v Ljubljani in smo bili na ekskurziji in mi smo tam imeli kakšno zakusko ali kakšno potem pojedino in je on tiste ostanke tako hitro spravil in potem sem rekel, Danilo, bešte, vas bom jaz zapeljal, malo kasneje bomo še malo posedeli, kam greste zdaj, dejte v miru pojest, ja bi rad šel, prišel dom, da bom še tam dobil od večerje, kaj, se rekel, ma vse ste zdaj pravkar jedel, ja je rekel, je boš, nič ni bilo tako. No, druga, to mu je pripadalo, ma to, on je bil kot nek hrček, imel refleks, da ne vem, od prvih, pa niso bili revna družina, ne, so bili Lokarji, verjetno, ne, jaz poznam tudi Lokarje v Trstu in so, ne vem, če ne zamirte, ne, tukaj ste, ampak vse jim morda, je tudi dobro, da so taki ljudje, da smo mi manj, da neki smo bolj širokega. V enem obdobju so morali kar paziti, ko je gospodarstvo šlo navzdol. Takrat ja, je bilo treba kar paziti. Pa se mi zdi, da je takrat tudi recimo to občutil kot neko bolečino in krivico, ker piše mati v dnevnikih, ne, mati nas je utaknila k dijaški gospodinji, ne? Ta upravi besedo utakniti, ampak ja jih je morala, da drugače ni šlo v nekim guvernantom ali kaj podobnega, to je bilo predrago, ne? In so morali biti v dijaških, pri dijaški gospodinji. No, jaz imam v spominu, ko sva z Ivanko Hergold, mojo ženo in pisateljico, šla, ona je imela kakšno novo knjigo in smo jo prišli k njemu na dom, smo se potem tam družili, nas je sprejel v tistem velikem salonu, vem, da je bila ena taka čudovit kosom ali kaj je bila ena taka, tista omara taka, ne, in tisto so nam stregli in potem je prišla, po eni uri je prišla kava, taka redka, ni mi smo pili bolj tržaško, bolj, ne, in potem je rekel, ma, nismo postregli sladkorja, ker sladkor škoduje, ne, ni bilo sladkorja na izbiro, potem je bilo, kaj jaz sem povedal, ja, potem, ker smo se poslavljali, ker so videli tisto kavico po dveh, treh urah, smo se lepo razgovorili, potem je rekel, ah, je namignu tej ženi Jelka, kaj je že Jelka, bila. Ja. Je bila tako, mal, je sedela tako diskretno v tam in potem je rekel, ma, nimamo mi ene torte še. Ne, in je bila tam v tisti omari, pa je bilo, ne vem, sredi pomladi, poletja, ne vem, če ne. In tisti omari je bila torta, ker smo mi bili recimo v četrtek, petek, je bila od sobote na nedelje, se pravi, da je imela 4-5 dni. O, smo rekli, veste, da sladko stvari izhodijo. Tisto je bilo tako. No, ampak moram reči, da imam še od tega morda pa še kakšnega drugega takega obiska, vendar le nekaj njegovega, kar mi je širokodušno pravzaprav poklonil. In to je, kada so se bliže na tistem majhnem dvorišču in vrtu spredaj, je rekel, a, vam poklonim tukaj seme ponočnih frajl.
neste sabo, tako in potem tista semena sem ne znal v žep in sem res usadil in še vedno imam tisto in še vedno vem, da je od lokarja. To je, se pravi, od tega je minilo, ne vem, zdaj 30-40 let, ne. Tako da veste približno, da sem tudi jaz sicer rojen maja. 16. Ampak 51 let za Lokarjem, pa smo se res lepo počutili drug ob drugem in ga imam res za takega živega, prisrčnega, lepega, družabnega človeka. Kljub sem takim bi rekel, njegovim posebnostim, ki so bile pač take. V bistvu je pa tudi res se zgodi neka zgodovinska izkušnja ali družinska, tudi družinska taka udarjenost na poseben način. No, ampak to je in tega se spominjam zelo rad. Zdaj ne vem, kaj bi še lahko povedal v zvezi z tem spominjanjem okoli njega. To, da recimo teh tudi ta generacija pred mano, Ciril Zlobec sem že omenil, ali pa Zidarja in pa Pavčka posebej, ki mu je bil prav v zadnjih letih v Ljubljani najbližji, ne, mu je hodil na obiske. No, tisti so bili, ves čas ga imeli kot eno svojo, bi rekel, eno, neko dragotino. In jaz tudi ravno od tega, seveda sem tudi tako bil deležen tega, bi rekel, tega tudi vsakega srečanja in vsakega izgovarjanja njegovih tudi takih filozofskih ali pa modrovanj o umetnosti in tako. To se je rad z njim človek razgovoril in ga poslušal predvsem, seveda. Tako, še en drobec, jaz morda, da ne bi, če ne boste vi še kaj vprašali, ampak še en drobec bi se spomnil v zvezi s tistimi semeni ponočnih frajl, je pa vseeno nekaj lepega, živega in iz vrta na vrt prenešenega in bo ostalo še z mano. Ampak to, da sem ga potem en takih zadnjih srečanj, morda konc 80-ih let, ne, je bilo, ko smo bili na eni taki ekskurziji in je spet govoril, kot da bi skladal knjige že, ne, tam sem rekel, ma, gospod Danilo, ma kaj, pišete, ne, zdaj tu imate že napisano ali kako. In potem je rekel, ma kaj, jaz ste zdaj, ki bi mogel, ne moram več. In je bil že tam v tem domu v upokojencu in je rekel, in potem se mu je utrla solza. Prav jokal je od tega, ker ne mogel več zajeti velikih sklopov, ker on je polifoničen pisec in je to skladal in lepo precizno sestavljal in tega ni zmogel in vidite, kako pride, ne, in od tega ne se mu je zdelo, da ni vredno več niti živeti, če ne more pisati. In res je tudi to, eno tako, vam prenesem tudi pričevanje Toneta Pavčka iz zadnjih prav dni, ki se mu je, ne vem kaj, sem, je imel en zlom ali nekaj taga, koliko in on je kot zdravnik je vedel, da za imobilnost in uno tretje, da bo to žalobno, pisati ni mogel več, ker ne vem kako, da tiste zbranosti ni imel, in se je kar odklanjal hrano, odklanjal zdravila in je šel po gobe. Ma, jaz sem mu rekel, ma, zdaj boste živel po do 100. leta, zdaj je bo šlo lažje, navzdol gre, vedno da lažje. Ne, in tudi tako je, tudi Tonetu Pavčku smo večkrat mi je pripovedoval o tem, kako je rekel, ne bom. In to je tudi ena taka, ta disciplina in neka čudna strogost, ne, ki jo je tudi do drugih izkazoval, ma predvsem tudi do samega sebe. O tem je govoril tudi doktor Krkoč, ajdovski zdravnik, ki ga je redno obiskoval. Ne? In ko sva se midva pogovarjala, Lokar je bil že v bolnici, in ko sva se pogovarjala, je rekel, ne, odločil se je, da ne bo več živel.
In res je potem čez kakšen dober teden je res umrl. Natančno je poznal svoje telo, natančno je obvladal, kako vse stvari delujejo, do kje človek lahko gre in od kje dalje je pravzaprav smiselno, da ga ni več. Ne? To je zelo racionalno na nek način. Ne? Ja, ma jaz sem potem to... Tudi tak, on je vse pospravil, še razprodal slike, uno, tretje zapuščino, ne vem kaj, vem, da je to pospravil, se preselil dol in je mislil, da bo pisal še do konca. In tista solza mi je potem, ne, tisto, potem sem povezal, sem rekel, ma, eno je kolk, recimo in zlom in mobilnost in preračunano, da bo s telesom šlo na slabše in da bo tudi lahko kakšna, tako je pravila moja mama, to, da zgubi človek kakšno dostojanstvo. Tudi on je dosti dal na to, sem da ja. Ne, in to, in tisto, ampak najbolj je toga peklo, da ne more več ustvarjati. Ne? Torej, bil res cela tempiran na to, da bo pisal, dokler bo šlo in potem nima več smisla. To je tudi to. Zdaj, kar bi še lahko iz svojega spominjanja posrednega in povezavi z mano in Lokarjevim delom še kaj povedal, tako da boste videli tudi eno tako intimno, zasebno zadevo, je to en ko sva govorila z mamo, moja mama je tudi bila sicer iz leta 1914 se je rodila, se pravi, da je imela precej manj let kot Lokar, ampak ja. Ga je poznala in tako. No, ampak potem, jaz sem enkrat prebiral ta sodni dan na vasi in potem nekaj rekel, sem rekel, mama, to je bilo 42. leta. Ja, in? Ja, ma, kje si bila ti v Trstu? Ne, se je rekla, sem bila pri mojih. 42. Z mojo sestro, ki je imela takrat še ne 2 leti in jo je bila v plačah. In tiste plače so bile, ma, sem rekel, to je 500 metrov, to je 1000 metrov od usti. Ne? In sem rekel, ma, to je gorelo, je pokalo, je uno, tretje. Ja, vse smo videli, vse smo slišali. Ma, kaj sem rekel, mi... In nisi nikoli nič povedala o tem, o teh stvarih. Je rekla, ma taki časi so bili. In potem zdaj, moram reči, včeraj ali pričeraj sem rekel, to je bilo v avgustu 42. In potem v septembru je pa moja mama potem od teh sorodnikov v plačah potem šla na pot, zaprosila kakšne zadovoljenje in šla s hčerko po vsemi temi, ne vem kakšnimi, sredi vojnih časov, s temi prevoznimi sredstvi v Južno Italijo, kjer je bil moj oče v konfinaciji in šla iz hudega v neznano, v hudo in tako, in je šla morda tudi zaradi tega. In seveda, potem sem si izračunal, če je, se je prišla dol septembra, sem se jaz rodil maja. Ja. Ja. Ampak potem nisem več mame spraševal, kako in kaj nam se zadnje. Tako da veste, da tisti sodni dan na vasi je vseeno pravzaprav v primorskem zgodovinskem spominu ima eno vlogo, ma tudi, če hočete, tudi v mojem življenju me je zaznamoval oziroma me je spravil na ta svet in zdaj, tudi zaradi tega sem hvaležen, da je Lokar bil, da je popisal tisti dan, kako sem hvaležen tudi, da je ves čas se proti tej mori, teh vojn, navsezadnje je on polno doživljal prvo svetovno vojno, ja. Drugo svetovno vojno in vendarle je imel potem knjige, ki so se jim bile naslovljene Hudomušni eros, je imel druge te poudarke in kontrapunkte tega radoživega nasmešek, no.
nasmešek. To si je tudi privoščil in mislim, da je to res ena tako velika, veliko bogatstvo, ki ga predaja tudi seveda in ohranja živega in predaja nam v užitek. Tako da res se mi zdi, da je gotovo med najvidnejšimi 5-6 ustvarjalcev na Primorskem, ki sodijo v ta naš kanon, ki ga bo treba uveljavljati v osrednjem slovenskem prostoru, tudi zakaj ne, tudi v soseščini. No, vse zadnje bi zdaj ga zlahka spravili tudi v furlanščino, ne samo v italijanščino. On je tudi dosti iz tega pobiral. Ja. In je imel afinitete in je pisal o tistih krajih, je tam marsikaj doživel, ampak seveda odzval se je na vojno, ma bolj na tak distanten način, kakor je Tolstoj popisoval tiste Napoleonove pohode, ampak on je tudi to videval na poseben način. Ne nazadnje v tisti zbirki novel drugi, ne, Sodni dan na vasi, na začetku ima eno novelo Ples. Ja. Ki je nek... To je prva svetovna vojna, ja. Ja, ma tudi je ena groteskna, neka, ja. Ni napol ja. Mučna, napol, ja. Ampak strašno, zatem je grozno nekih, neke življenjske stisnenosti in potem tudi udari ven neka nagonska, neka človeška privrženost življenju in, ja. In temu. Ja. In potem seveda še nekaj moram povedati o aktualnosti, zdaj prej sem govoril o njegovi odnosu do narave in, uno, in pri Danilu Lokarju pa imate tega ženskega elementa. V neznanskih količinah, v vseh oblikah, izredno so lepe, vitalne, ja. strašno nekaj lepega je. In kako je on, predvsem ta, bi rekel, ta macov, po mojem, tu imamo... Izjemno vitalne, izjemno močne, recimo objokane blazine, ne? Ta ženska, ki premaga odhod moža, ne? Predvsem so gibalne, samostojne. Aktivne, ja. Dominantne. Ja. Dominantne, ja. Dobesedno matriarhat je tukaj ja. Izpričal. Jaz sem prav vesel, da je to zabeleženo. To je kdaj poskušal tudi Boris Pahor, pa se mu ni nikoli dobro tako posrečilo, kot je v vsem tem opusu to izpričeval. To pomembnost ženskega elementa v človeški družbi, ima morda tudi v kozmosu nasploh. No, ja. Jaz sem dovolj povedal. Ja, najbrž. Boste postavili že zdaj kakšno vprašanje? Marko Kravosu? Nisem preveč. Ja, sem tudi jaz malo očaran, se vidi, ne, ker sem se pripravljal in to o mojem, kako je pravzaprav to ustje, vendarle tudi meni narekovalo prihod na svet, to je tudi meni zdaj kapljalo in povezalo. Moja mama, zanimivo, ne, da hujši so bili te izkušnje in preizkušnje, potem se ni govorilo, ker takrat se je tudi povezovalo hudo na tudi na neko ponižanost, stanje ja. Nemoči. In vsi drugi, vsi so pa hoteli pokazati se, vsemu smo kos, vse bomo premagali, vse bomo to. Samo počakati treba na pravi trenutek, tako kot je Danilo Lokar čakal na to, da gre v penzijo in da bo potem začel objavljati. Ne. Ja, objavljati, ker stvari so bile napisane, večina stvari je bila napisanih že prej, ne? Ker tudi, ko je bil pri partizanih na vojskem, z ženo Jelo sta šla konc septembra po tej goriški fronti, sta šla k partizanom in je potem celo zimo na vojskem pisal, v tem partizanskem dnevniku
pravi ženi, kaj naj delam, on je bil navajen ves čas delati. Ves čas je moral delati. Ves čas je moral, nekaj se mu moralo dogajati. Ali je hodil, ali je pisal, točno določene ure so bile za paciente in tako naprej. In njegova žena mu reče na vojskem, na mrzli rupi, pa piši, prej nisi mogel, piši zdaj. In je potem ves čas pisal. S tem se je, kot video izločil, ampak to je druga zadeva. No in tako da je večina njegovih del je že nastala, mnoga dela so nastala prav pri partizanih, bodi si na vojskem ali pa tudi kasneje v Beli krajini. Tudi v Beli krajini sta bila od avgusta 44 do maja, ker 4. maja sta se vrnila v Ajdoščino, 45, tudi v Beli krajini je ves čas pisal. V enem požaru na selnici je sicer izgubil mnogo zvezke pa rokopise, ampak mislim, da je glavnino izčiščene zadeve vendarle imel seboj. Prej, ko si rekel, da je pravzaprav ta kako nenavaden močen je bil njegov jezik. Ohranjeni so zapiski 9 drobnih zvešičev, ker ko je hodil med k bolnikom, je potem vedno si zapisoval. Ne samo zelo natančno ob diagnozi, še celo zgodbo zraven, ampak predvsem v teh 9 zvešičih zelo natančno zapisoval kako, kaj ljudje imenujejo in kaj rečejo. Torej ta izjemna skrb za zbiranje avtentičnih besed in jezika. Še, jaz bi eno reč te vprašala, problem kanona. Prej si rekel, da primorski pisatelji težko pridejo v ta vseslovenski kanon, ne? Med tistimi, ki so apsolutno pozabljeni, je naprimer tudi Saša Vuga, ne? Saši Vugi ne duha, ne sluha, bi skoraj da lahko rekli, ne? V kanonu slovenskem je Lokar pravzaprav v 70-ih letih bil. In celo tako močno, da je v srbščini, v zbirki sodobna slovenska proza, da je išlo tudi njegovo delo. Med sodobno slovensko prozo bil je recimo Peter Božič, eno Ruplovo delo, njegovo in še eno delo, ki se ga ta hip ne spomnim. In potem pa Lokarja ni več. Moja izkušnja je, da ko sem spraševala in prosila ljudi za najrazličnejše prispevke, ne samo tu v okolju ni bilo težko dobiti sodelavce, ampak zunaj, recimo v tem slovenskem prostoru, ne, ni bilo pravega posluha za to, da bi karkoli ali razmislili ali napisali o Lokarju. Da pač ni nič takega pri njem, o čemer bi se dalo pisati. Tako da, ko sem se potem z... In še ena stvar je, ki sem jo ugotovila, ki jo ugotavljam ves čas, Urška Perenič. Ona se prizadeva za to, da bi ohranili spomin na Pahorja. Ne? Ta zadnji simpozi, ki je bil, je vendarle šel mimo osrednjega slovenskega prostora. In ves čas se povdarja, da je tržaški pisatelj. Tržaški še dodajo zraven slovenski, ampak to je skorko neke vrste tržaški solatnik, bi človek rekel, ne? Ena taka rariteta, ma nič posebnega. No in tu se mi zdi, da je res, razumem, tudi jezo, razburjanje mlajših ljudi na Tržaškem, recimo Primoža Sturmana, ki je v nekem obdobju se kar hudo razjezil, da nimajo, da,
da osrednja Slovenija ne razume Primorske in ne ve, kaj se in da odkla, pravzaprav na nek način potihem, kar odklanja ustvarjanje, literarno ustvarjanje na Primorskem. Stvar je, seveda, kot sem prej rekel, recepcija nekih posebnih estetskih ali pa poetoloških značilnosti tega prostora in pisateljev iz tega prostora. Druga je pa ta, da Primorska se enostavno ni več opremljena z nekimi osnovnimi inštrumenti promocije svojih avtorjev. Nima revije, nima založbe, ja. Nima unotretje, ja. Vse je nekam tako pišmauhovsko in zato nimamo denarja, dete v uno, ne poskrbijo tam, ki so tam v središču in te so stvari dejansko tako. Tako je recimo vprašanje tudi Narodnega doma v Trstu. Ga bojo prepustili, bojo napravili ali muzej ali pa folklorno zgradbo, bojo imeli še tečaje noter ali kaj urabe, ampak ne da bi pa enostavno zajeli iz polnega tega, kar je dediščina in projektirali v tem, kar so naši posili razmer po vseh koncih in krajih ustvarjavci tam. Ne, ampak to je pa ta naša šparovnost. No, tu smo tisti, ki uravnavajo to politično življenje na našem koncu, kjer bi pa morali se zavedati, da je to stičišče, da je to eno posebna izkušnja in posebna nastava, ki je za nacionalni organizem zelo pomembna, ker se odpira se proti morju, ne buta ob neke mrzle stene. Čeprav so na sončni strani Alp, so še vedno pod Sogorjani. Vam ne zamerite, da sem jaz tako skoraj bi rekel rasist. Ne, gre za to, da smo si tudi malo Primorci, smo malo neorganizirani, ne znamo ustvarjati. Zdaj upam, da se nekaj vseeno na novo poraja in da bojo te stvari dosti bolj fluidne, da bojo tekle. No, vse zadnje se mi zdi, da je veliki urbanist in arhitekt Max Fabiani Vipavsko dolino projektiral kot sosledico obrečnih pristanišč, da bi povezal Podonavje in Jadransko morje preko teh naših rečic s pregradami in recimo Vipava je tipično zarisal in je še vedno tako kot pristaniško mesto. Tako da, veste, vizionari so bili tudi med nami in tako. Pravzaprav zdaj, da se vrnemo še malo, da ne bom jaz bluzu, ampak lokal je tudi morda zaradi tega uplahnil njegov pomen, prisotnost na literarnem polju v Sloveniji, tudi zaradi tega, ker ni bil politično uporabljen. Niti za časa partizanov, tiste njegove stvari niso bile, je preveč, kako bi rekel, videl iz vseh koncev in krajev tega človeka ali pa v naravnem del tem kozmosu, ampak on za nobeno ideologijo, za nobeno religijo ni bil nikoli uporabljen. Medtem ko drugi, bi rekel, moji tržaški kolegi starejšega on datuma, tisti so šli, so imeli tako, so bili nekako borci. Gorje, če bi Danilo Lokar hotel, če bi mu rekel, da pisati iz tega nacionalnega vidika interesa ali pa če bi mu naročil še kakšno breme propagande recimo za partizane ali pa za ono tretje. Ne, on je overil, da mora biti zvest recimo tako kot pri zdravniškem poklicu, celoten organizem, videti vseh strani, od zunaj, od znotraj, ja. Povezati psiho in fizično status človeka in tako je delal v literaturi. In zato njegova literatura ni aplikativna, seveda. Ja, mislim, da je to zelo pomembno, kar si zdaj, ta zaključek, ki si ga zdaj povedal. Ne? To je res zelo pomembno.
Še en del imamo danes, morda boste ob tem se še spomnili, da je treba Marka Kravosa še kaj vprašati. Eugen Bavčar je poslal svoj zapis in ga bom zelo nakratko ga bom predstavila. Ne bom skoraj nemogoče, da bi čisto vse poudarila, vendar pa sem direktorju predlagala, da bi glede na to, da je Bavčar bil, če se ne motim, enkrat sam krat v Lavričevi knjižnici. Sem mu predlagala, da bi morebiti jeseni pripravili tak srečanje z Bavčarjem in poslušali predvsem to njegovo pripoved, razmišljanje o Mittel Evropi, pravi on, ne, o srednji Evropi, predvsem pa prisluhnili neverjetnemu znanju, ki ga ima, in spoznali neizmerno količino ljudi, ki jih je on v svojem življenju spoznal. To se mi zdi pa naravnost fantastično. Ko sem jaz prebirala ta prispevek, ki ga je poslal, sem kar strmela. Prej bi pa prebrala samo en delček, ki ga je napisal Tone Pavček. Vsi štirje avtori, Pavček, Kovič, Zlobec in Menard, so mu bili zelo naklonjeni. Menard manj. Najbrž sta bila po karakterju si ne čisto blizu, ampak Zlobec, Pavček in Kovič so mu bili neizmerno naklonjeni. In Pavček je napisal izjemno lep esej o jeziku z naslovom Dom je jezik. Dom je jezik. Ta naslov za svoje razmišljanje sem vzel Danilu Lokarju. On je bil tisti tihi svečenik besede, ki je krstil zbirko svojih novel s tem lepim naslovom Dom je jezik. In res, van se je udomil jezik. Postal mu je trajno domovanje, da ga je samotni potohodec med zvoki besed nežil, brucil, žlahtnil, zapisoval na papir in v zavest in z njim izrekel svojo vero v življenje ter tako z njim presegal svojo samoto. Živel je bivanje v dvoje, v domu z jezikom. Jezik mu je dom, v katerem duh biva in človek, samotnež, vržen v blodnjak sveta, ima sobesednika. Da spet to Pavčkovo mojstrstvo besede. Ne? In to nadaljuje, jezik je dom, opredeljuje nas, zamejuje in povzdiguje in začne pisati naprej o svojem jeziku, o dolenščini. Ne? In to je izjemen esej, objavljen v teh njegovih knjigah Čas duše in Čas telesa. Če pa pogledamo sedaj k Eugenu Bavčarju. Eugen Bavčar je najprej zelo zadovoljen, da se v Lavričevi knjižnici dogaja, kar se dogaja. Pa ne samo zdaj ob 130-letnici pisateljevega rojstva, pač pa že ves čas z izdajo njegovih del iz zapuščine. Je še nekaj stvari, ki bi jih bilo vredno objaviti in jaz upam, da najbrž jaz ne bom več mogla kaj dosti prepisovati, ima kakšno stvar bom še prepisala, da se bo nadaljevalo izdajanje Lokarjevih del tudi kasneje. In pravi, da ga dvigamo iz grozeče anonimnosti tega izjemnega otroka ajdovščine. In da je to izjemno etično naravnano delo. Ob branju dnevnika te zadnje knjige Lokarjeve se mi vračajo v spomin dogodki, ki me vežejo na doktorja Danila Lokarja. Bil sem še otrok, ko so mi domači pripovedovali o tragični smrti stare mame po očetu Francu Bavčarju. Odšla je zaradi sepse na koži. Zdravile so jo ženske zelišči in ko je k njej prišel doktor Lokar, je bilo že prepozno.
To mi je tudi sam potrdil veliko kasneje, ko sem ga obiskoval v Ljubljani v domu za ostarele na Taboru. Njega se je tudi dobro spominjala moja mama Augusta Šlegel, poročena Bavčar iz družine Šlegel na Fužinah, ki je za časa Avstrije prinesla iz Šlezije znanje kovaštva, ko se je rojevala industrija ob Hublju. Mamo je dr. Lokar še pred drugo svetovno vojno uspešno pozdravil za pljučnico in to v času, ko niso bili na razpolago antibiotiki. In doktorja Lokarja je Eugen Bavčar prvič videl v Ajdoščini, ko sta soprogo Jelko po domače Špacapanovo pozdravila mamo, ko je oslepel in je zaradi njegove slepote bila njegova mama predmet zasramovanja in poniževanja, jo je ta izjemen par uspodbujal in ji tudi čestitev, ko so se v časopisih pojavili prvi članki o mojem delu. Lokavcu in Ajdoščini je velikokrat vladala grozljiva preproščina in skrajna nestrpnost do drugačnih, kar sem zelo boleče okušal na svoji koži. Na srečo so v Ajdoščini našli izjemni možje, kot so dr. Dic, gospod Jože Boljko, Felix Skladnik, ki so mene in mojo mamo moralno podpirali. V ilustracijo ajdovske provincialnosti, pa ni nujno, da res provincialnosti, ne navedem dogodek. Kot dijak Novogoriške gimnazije sem bil naročen na revijo Sodobnost in problemi. Ko sem vprašal poštarja, če so prišle revije, mi je rekel ne, če bi prišle, bi vedel, saj sta v občini samo dva naročnika, ti in dr. Lokar. Seveda sem dr. Lokarja spoznaval tudi z branjem oziroma poslušanjem njegovih del, ki mi jih je prebirala sestra. Ko sem bil že v Franciji, sem dobival novice o Danilu Lokarju preko doktorja Krkoča, ki ga je redno obiskoval v domu na Taboru in tudi sam sem se večkrat pri njem oglasil. V letu 82 sem ga tam tudi posnel za francosko kulturno mrežo France Culture, da mi je govoril, kako se spominja srečan Sigismundom Freudom in Karlom Krausom, ki ju je srečal na Dunaju, ko je študiral medicino. Pri Freudu je celo opravil izpit, imenovan drugi rigorozum iz psihiatrije. Krausove nastope, Kraus je bil kritik, oster kritik, pa je sledil zatemnjeni dvorani, ko je znani kritik ob svetlobi sveče udrihal po dunajskih snobih in recenzentih. Med klic, njegova revija Die Fekel, to je bakla, je v Lokarjevi knjižnici. To so vezane izdaje, tako da Lokar je izjemno dobro poznal Krausa in jaz se spomnim tega pogovora, ki ga je pripravil Eugen Bavčar. Lokar v francoščini, taki zelo šolski, pripoveduje, da je leta 1917. Poslušal Krausa na Dunaju. Tako da to je res nekaj posebnega. Gospod Lokar mi je tudi pripovedoval o srečanjih z Umbertom Sabo. V njegovo tržaško knjigarno je namreč hodil kupovati dunajske revije, denimo Fekel in knjige. Ko me je sloviti švicarski pisatelj in prevajalec Umberta Sabe v francoščino Georges Alda spraševal, odkot poznam tržaškega avtorja, sem mu povedal o poznavanju tega tržačana preko Danila Lokarja. Georges Aldajem sva sodelovala v isti oddaji na France Culture, govorila sva o svetlobi. Naj poudarim, da mi je dr. Lokar posredoval veliko duhovne svetlobe, tako svojo živo besedo, kot tudi spisi v prisrčni neposrednosti in toplini. Zame je bilo veliko odkritje, da je Danilo Lokar študiral medicino na Dunaju med letoma 1910 in 17, torej v času najpomembnejših avantgard v začetku 20. stoletja. In pravi, če je bil Pariz predstolnica 19. stoletja, se je 20. stoletje rodilo na Dunaju.
Duh tega nenavadnega rojstva pa je moj dragi rojak, edinstven človek in pisatelj, nosil v sebi. Pravzaprav je bil s tem duhom čisto sam ob pomanjkanju sogovornikov, kot je sam kasneje zapisal. O tej dunajski moderni seveda lahko mnogo preberemo v knjigi Dušana Pirjevca, Ivan Cankar in Evropska moderna. To je obsežna knjiga, dan so še previrila, na Bolhi jo lahko kupite za 15 evrov. Se še da dobiti te izvode. Iz Ajdovščine se je zatekal v Trst, torej v mesto, preko katerega je potovala psihoanaliza na zapad, tudi v Francijo. Zato sem se vedno čudil, kako so ugledni slovenski izobraženci spoznavali psihoanalizo preko Pariza v interpretaciji in strukturalistični nadgradni Jacquesa Lacana. Imeli pa so pričevalce očeta psihoanalize na domačem slovenskem hišnem pragu. Pozanimali bi se malo pri nekaterih slovenskih zdravnikih, tudi pri Lokarju, in tako bi spoznali, da je vse skupaj prišlo v Francijo po ovinkih. Podobno se je dogajalo z glasbo. Francija je za Slovenijo odkrila Schönbergovo estetiko, kar mi je potrdil tudi sloviti slovenski skladatelj Vinko Globokar, ki je nastopil v Franciji s poznavanjem dunajske moderne. Ko je veliki ajdovski rojak bežal v Trst, je prihajal Dunaju nasproti, oziroma je tam duhovno še vedno sedel na vlak, ki je vozil v rojstni kraj 20. stoletja. Vedno sem si mislil, kako bi bilo zanimivo poznati Lokarjevo zasebno knjižnico z revijami in knjigami, v katerih je živela srednja Evropa različnih kultur. Pisatelj je bil kot otrok tega nenavadnega kulturnega fenomena, ki nas vedno znova preseneča s svojim kozmopolitizmom in univerzalnostjo. O tem si govoril tudi ti, ne? Lokarjev univerzalizem pravzaprav, ne? Sam je prepovedoval, kako je večkrat pri svojem zdravljenju prakticiral Freudovo metodo. To je še toliko bolj hvalevredno, če pomislim na različne psihoanalitike brez nezavednega, ki pa uspešno prosperirajo v nekaterih provincialnih okoliših. Želel bi, da bi ajdovski rojak s svojim izjemnim opusom prižgal luč v temi za nove generacije, tako kot je svetil v zatemljeni dvorani sloviti dunajski kritik vsega Karl Kraus. Ob zaključku teh preliminarnih spominov se zavedam, da bi relacija Lokar, Ajdovščina, Dunaj, Trst terjala veliko bolj obširno obravnavo, saj je Lokarjev kulturni kontekst neizčrpen in nam ponudil še veliko duhovnih presenečenj in nepričakovanih duhovnih užitkov in bogato substanco za razmišljanje. In na to še lokavški spomin. Ko sem se o doktorju Lokarju pogovarjal z domačini, so v glavnem vedeli, da hodi vsak dan na sprehod. To je delal ne glede na vreme. Mojster Kornelijo pa mi je povedal, kako je pisatelj opazoval repo, ki je tisto leto obilno obrodila, in pravil, letos pa zdravniki ne bomo imeli veliko dela. Bojda je mislil na ugodno delovanje repe na prebavo. Onkraj anekdot in priložnostnih novic o velikem Ajdovcu me vedno bolj zanima njegovo dunajsko obdobje, ki bi tirelo obsežno študijo. Gre za številne vplive velikih duhov dunajske moderne na njegovo delo. V francoščini je Eugen Baucher napisal študijo o Cankarju in socialni realnosti Dunaja. Ta je zelo globoko zaznamovala slovenske izobražence na Dunaju. Doktor Prijatelj primerja Dunaj s strašnim molohom, ki je negativum par excellence. Glede kulturnega delovanja Dunaja imamo morda Slovenci določene psihološke in tudi politične blokade, ki jih pogojuje naš položaj v avstro-ogrski monarhiji oziroma spomin na njo. Kljub temu pa velja, da je imel denimo Ivan Cankar na Dunaju še aktivno hrepenenje.
To mojo hipotezo je potrdil tudi Josip Vidmar. Ko se Cankar vrne v Ljubljano, pa ga do konca potlači pasivno slovensko hrepenenje. Če poskušam podobno interpretirati sok, ki ga je Lokar okusil, ko je iz laboratorija različnih tokov in estetik pristal v ajdovski samoti. Bil je resnično prisiljen, kot pravi, da se je zatekal v še vedno kozmopolitski Trst, čeprav je bil že močno zastrupljen s fašizmom. Kar mislim si, kako je dr. Lokar v neskončnih monologih zaupal vetru, vipavski burji, ko je imel zelo rad, da prihaja iz javnih nastopov Karla Krausa. Sam je pravil o navezanosti na duh tega genialnega kritika, satirika in antikonformista. Kakor pa mi je znano, Karl Kraus ni imel odmeva, ki bi ga zaslužil v Sloveniji. Vsaj ne v kolektivni zavesti naših izobražencev. Glede na to, da so nam opozarjali avtori kot Walter Benjamin, Bertolt Brecht, Adorno in tako naprej, bi morda tudi pri nas zaslužil kaj več pozornosti. Prepričan sem, da je Kraus vplival na Lokarja, če drugače ne, vsaj v naslovu knjige Sodni dan na vasi. Znano je, da je kritik Kraus nastopal juridično. Njegove kritike dunajskih razmir, predvsem tiska, so bile organizirane kot proces, kot sodišče. S tem, ko je Lokar opisal sramoten požig usti leta 42, je razsojal z močjo pisatelja opazovalca, ki razume trpljenje malega vipavskega človeka, ki ga preganja fašizem. Pri tem ne smem pozabiti na izjemno ekspresionistično dimenzijo njegovih zapisov, v čemer si bila ne samo kot ajdovca zelo blizu slikarjem Benom Pilonom. Sam mi je govoril, kako je cenil Pilona in kupoval njegovo dela v njegovi najbolj plodni dobi ekspresionizma. To pa se čutiti tudi ob gesti Lokarjevega peresa, ko na videz nepomembne stvari, dejstva, povzdigne v literaturo v avtentičen tekst. Iz tega pristopa veje princip doživetja, erlebnis, leveki, kot pravimo, in kot imenuje ta fenomen Milan Kundera. Slednji je značilen za avtorje Srednje Evrope, ki nosijo v sebi nek specifičen notranji barometer, s katerim merijo duha svojih junakov, duh kot zavest telesa. To je še toliko bolj značilno za Lokarja, pri katerim je čutiti v pisavi metodo zdravstvene diagnoze, preneseno v literarni prostor. Lahko rečem, da je ravno v tem izjemno natančen in nezmotljiv. Zato nas ne sme zavesti njegova tematizacija preprostega primorskega človeka, ampak se moramo poglobiti v njegovo literarno estetiko in spreminjanje banalne realnosti v dragocene literarne domišljije. Ko mislim nanj, ga slišim, kako se v samoti pogovarja s Krausom, Muzilom, Brochom, Hofmannsthalom, Schnitzlerjem, Hubertom Sabom, Italom Zvevom in seveda Freudom. Samo študije, ki bodo naravnane ta izjemni kulturni kontekst, bodo lahko popravile krivico, ki so mu jo delali slovenski možje recenzentje. En del recenzentov, ne? Taki pristopi bodo tudi na argumentiran način potrdili in ovrednotili pogumno delo, ki se zdaj dogaja v ajdovščini z izdajanjem Lokarjevih del. Tu je že drugič napisal neke vrste pravo hvalnico tudi mojemu delu, pri tem sem se nekoliko izognila, ni da bi jaz to prebirala. Ne? Tako. Upam, da bo mlada generacija znala pravično, kulturno, estetsko in človeško vrednotiti Lokarjevo delo ob zavesti, da je tudi genius loci nekaj univerzalnega, zlasti, če ob pristopanju do njega odstranimo provincialne barijere in pa ideološke ter psihološke blokade. In s tem je svoj zapis
tudi zaključil. In zdi se mi, da prav zaradi te širine, v katero umešča Lokarja in piše o Dunajski moderni pravzaprav, bi bilo potem jeseni zanimivo si obogatiti naša vedenja z Bavčarjevim znanjem. Lep prispevek, moram reči, da me je tako prav presunilo, tudi koliko je pravzaprav enakih poudarkov, ampak tudi ta dimenzijo Dunaja sem jaz nisem omenjal, ker sem bil zagret bolj na svoje. In tudi to izpostavljanje njegove navezanosti na Trst, ne? Torej njegovo primarno mesto in bi rekel okno v svet je dejansko tržaška dimenzija. Ja. S temi imeni, ki jih omenja Bavčar, tudi predvsem italijanskimi, ne? Ja. Ampak seveda in tudi to, da je bilo Trsteno tako gnezdo za psihoanalizo in te zadeve, tudi naši zdravniki so to obvladali in to recimo in nenazadnje je tudi iz tega tudi ta Vladimir Bartol črpal, ne, ja. to svoje nastavo, ne glede na tudi, da neke sorodnosti so tudi v filozofskih takih berilih skupnih med Bartolom in Lokarjem. No. Ampak to me je dalo misliti res na to pomembno dimenzijo, ki je izpostavil Eugen Bavčar, ki se ga strašno rad spominjam in bi ga strašno rad srečal. Tako da, če mi boste dali priložnost, ja, ker mi je drag. Jeseni, mislim, ja, da ja, so ja, si v knjižnici že zapisali, da te morajo povabiti takrat, ko se bomo pogovarjali z njim. Ja, tako da je res imeniten človek. Ja. In sva se večkrat skupaj tako v kakšno stvar upletala, no, in tudi moram reči, je tudi zdaj, kot je danes, jaz bi moral tudi zdaj, ker je Ivana preskočila tisto hvalnico njenemu delu, bi moral zdaj povzeti, ker sem jaz tukaj, moram izpostaviti dejansko to njeno ne samo ustrajnost, ampak kompetenco in senzibilnost. In tudi, kako bi rekel, zagledanost v Lokarja. In to človeka tudi potem spelje v branje. Jaz, ker je me prej omenjala, da sem predsednik branje značke, bi vam rekel, res, če hočete imeti uživati v branju, berite Lokarja in boste videli, da boste spet prav dejansko padli noter in vam bo toplo tudi sredi burje in te zmrzali, kakor je v teh dneh. Res se splača in jaz bi s tem pravzaprav poudarkom, ampak seveda, kot sem rekel, je potrebno take svečenice ali pa muze ali kakršne koli, kakor je Ivana Slamič, zato da potem se stvari ne uplahnejo in niso postanejo netrendovske in kar nenadoma nimajo tiste učinkovine, ne pridejo do izraza, kar bi bilo potrebno tudi za naše zdravje, psihično, fizično in, kako bi rekel, mentalno. Ja. Bomo zaključili z tem nasvetom, pozivam skorda, apelom, da je treba brati Lokarja. Mislim, da ja in da se nam bodo načinnosti pisatelja, njegova moč do maja, ko se bodo ti večeri zaključili, da se nam to naše vedenje še poglabljalo in utrjevalo. Hvala vam. Ja, upam, da proti maju, da bo vedno več vprašanj, ker če boste sledili temu, kar je Marko Kravos rekel, berite Lokarja. Ampak
njegov jezik treba pa pasti, ne? Moraš pasti v ta njegov jezik. To, kar pravi, jaz sem vedno, preden sem stvari zapisal, sem si jih pel, sem si jih... ampak to je bolj kakšna Schönbergova glasba, kot pa kakšen Čajkovski ali kaj podobnega. Jaz, ko padem v njegovo literaturo, ko padem v njegovo branje, potem res lahko berem zdržema, ker cel dan me ne briga, kaj se dogaja okrog mene. No, potem pa zdaj bi jaz pa eno vprašanje zastavil. Kdaj mislite zdaj s tem partizanskim dnevnikom? Ja, partizanski dnevnik mora biti zunaj 4. maja, ne, Artur? Ja. 4. maja, to se pravi, da jaz moram vse opombe spraviti pod streho, zdaj besedilo je izčiščeno, vse napake odpravljene, ker pri starih strojih, ki jih imamo, se rade kakšne črke ne pojavijo, ko udariš po njej, in besedilo je izčiščeno in do 1. aprila mislim, da morajo biti tudi vse opombe napisane, to je še cel februar in cel marec, in jaz mislim, da bo 4. maja bo predstavitev. Mora biti, to smo napovedali, ne? Ja. To je tudi ena taka slastna grižljaj, vse kar, to je res. Ja, jaz sem Marko poslala, ko sem prepisala z napakami sicer, ne, ampak vesela sem da njegovega odmeva, pa odmeva svojega prijatelja, sošolca z fakultete Ludvika Kaluže. Ludvik je tudi bil navdušen nad tem. Ko sem prosila potem za sodelovanje enega mlajšega zgodovinarja Marka Klavoro, je rekel, ja, vi ne vem, bom povezal vas z kolegom, ki se ukvarja z Enobejem. No, potem, ko sem ga poklicala, je pa rekel, ne bom noben, z nikomer vas ne bom povezoval. To je tako branje, da sem na dušek prebral. Ne? In tudi ti, ki si mi napisal, da si do 4 zjutraj bral, si nekaj super. To sploh ni zgodovinski tekst in ta uno, to je res literatura, zato da jih bite usmeril k enemu takemu bolj temu, ker lahko rabi to, da se ga plasira kot prvovrstnega literata, besednega ustvarjalca, no? Besedovalca in lepopisca. No? Ja. Ampak to nikoli ni estetiziral, ne, če te praviš, ti rekla, da okušaš jezik. Ne, on je tisto rabi prav, tisto, kar rabi. Niso ga zastojni celo kako bi rekel, potiskali v nek realizem, kaj je kakšen že, ne vem, kakšen poetični realizem ali nekaj tako. Ja. Je grozno, ne? Ja. Tako da, ampak zdaj je treba ga res na novo osvetliti in plasirati. In to je tudi tam tak nov tekst, odnos do NOB je tudi pomemben in to je res eno tako, ampak v glavnem je to, po mojem, res dober tekst, za katerega se je sam, kot si mi zdaj pravila, sam lokal zavedal, da je to zanimiva stvar in je sam pripravljal za... Je pripravo, ja, je pripravo, tako. Dobro, še kaj? Ne. Na to čili čistega vina, bolj ali manj. Potem bi se pa jaz Marko Kravosu res od srca zahvalil, ampak darilo, oziroma spominek na ta večer, bom pa prosil, da vam izroči Ivana. To se sicer vrečka res naša, vsebina je pa od nekoga drugega. To je Going Away, oziroma Na pot Danila Lokarja, v izdaji osnovne šole Danila Lokarja. To bi moral potem Peter napraviti. Ne, Peter niti ne vedel, da bomo to dali. Tako da to je nova knjiga, ki so izdali in morda, ko je Marko govoril tudi o tem, kako bi morali plasirati Lokarja, se mi zdi, da je lahko pomembno tudi, da so to nove izdaje, da so to bolj sodobni, pregledni
ponti, ko rečemo po slovensko, in tako naprej. Tako da, ja, Lokarja bi najbrž bilo smiselno predstavljati na novo v nekih novih izdajah, izbranih izdajah, ja, recimo. Ne? Ja. Ivana, jaz bi prosil, da to izročiš. A ja? Ja, Marko, glej, no. To, to mora čisto formalizirati. Hvala lepa. Hvala lepa. In naši odlični sodelovki Ivani Šopek. Hvala. Najlepša hvala. Hvala. A, ti tudi, ja. Super, hvala. To je že, že zelo pomladno razpoloženje. Ja. In vam vsem najlepša hvala, da ste tako vneto, zvesto in odlično poslušali. In seveda vas vabimo vsi skupaj še naslednjič na večer z Lokarjem, na Lokar srečanja. Prosim. Če bo ne mogoče. Absolutno. In vabim vas, da se ostavite še kakšno minuto, morda poprašate kaj Marka Kravosa, morda Ivano, lahko pa tudi samo se ostavite tam pri, pri kozarcu vode in seveda tudi. Lepo se imejte, hvala.